Mladi slovenski vibrafonist Vid Jamnik velja za enega izmed najbolj talentiranih mladih glasbenikov v tem delu Evrope. Nižjo glasbeno šolo je končal leta 2007 na Ravnah na Koroškem, šolanje pa nadaljuje na jazz oddelku glasbenega konzervatorija v Celovcu. Tokrat pa je bil otvoritvena točka letošnjega mednarodnega festivala in delavnice Jazz & Team, ki bodo v Novem mestu potekale vse do sobote. Mi je veliko čast, že takoj, ko sem prvič opazil to, ker sem gledal program Jazz & Team, nam je verjamem, da vsemu veliko veselje in ponos, da lahko otvorimo takšen super festival in še boljšo delavnico. Predvsem en dober festivalski program, namenjen prav najširši množici gostov, obiskovalcev Novomeščanov. Mentori delavnice so v bistvu isti kot lani, z redkimi izjemami, z nekaterimi izjemami. Medtem ko nastopajoči na festivalu so pa v bistvu čist nova, sveža festivalska imena. Predvsem veliko slovenske glasbe, pa tudi fajn atraktivni koncerti v četrtek in petek. As always, a lot of interesting music. We always have... Kot vedno bo tudi letos na sporedu zelo zanimiva glasba. Spet imamo zelo mednarodno in raznoliko zasedbo ljudi. Pričakujemo nekaj zelo lepih koncertov in kot vedno bomo tudi letos gostili veliko slovenskih avtorjev. Kvartet ima sicer za sabo številne koncerte, med drugim tudi na festivalu Lent in v graškem Royal Garden Jazz klubu, zasedba pa izvaja tako jazz standarde kot tudi avtorsko glasbo. Kvartet obstaja zdaj že, mislim, da kakšna 3-4 leta. Sicer danes imamo eno majhno spremembo, naš basist je odsoten, zato bo sigurno odlično nadomestil Nikola Matošič. Sicer pa kvartet v bistvu nastal z razširitvijo Vid Jamnik trija, ki smo ga v začetku tvorili. Stane Hebar na kitari, Luka Herman Geiser na basu in jaz na vibrafonu. Potem pa se nam je pridružil še odlični avstrijski bobnar Bernd Reiter in tako je zasedba postala kvartet. Pa smo zelo zadovoljni, ko igramo skupaj in uživamo v tem in upam, da bomo lahko še veliko koncertirali skupaj. Kakšen pa je značilen zvok kvarteta? Vsem je skupno, da imamo zelo radi, bi rekel, tradicionalni jazz standarde in mogoče določene modernejše kompozicije znanih jazz glasbenikov. Recimo danes bo na sporedu tudi ena kompozicija legendarnega vibrafonista Bobija Hutchersona, tako da s to zasedbo večinoma standardi in originali. Sicer pa je naš sogovornik pogosto nastopal tudi s priznanimi big bandi, tako doma kot v tujini. V kvartetu bi rekel, da je bolj zahtevna vloga. No, v big bandu si v prvi vlogi solist, big band zapolni vse ostale funkcije, ritmične, spremljevalne in to. Tako da v big bandu večinoma kot solist, v zasedbi kot je moj kvartet, pa poleg tega, da pač sem solist kot tudi vsi ostali člani, to še več neke skupinske igre zahteva, več tudi spremljava drugih glasbenikov. Je vloga bolj pestra, bolj zanimiva v kvartetu, čeprav vedno z veseljem nastopam tudi z big bandi. Sicer pa je zgodba jazza v Sloveniji precej specifična in se razlikuje od tiste v nam bližnjih, predvsem severnejših državah. Kar se tiče glasbenikov, mislim, da je zelo dobro razvita. Imamo odlične jazz glasbenike, veliko je potencijala. Mogoče je problem z te strani, da ni toliko jazz klubov oziroma drugih prirediteljev jazz koncertov, tako da je bolj problem, kje nastopati, kot pa, da ne bi bilo koga, ki bi lahko nastopal. Mislim, da imamo dovolj odličnih glasbenikov. Jazza brez improvizacije na odru pa si domala ne moremo zamisliti. Dosti je prisotne improvizacije, no seveda vsak glasbenik dobi pri skoraj vsaki skladbi priložnost, da pokaže kaj zna, da odigra svoj solo.